Hvala lepa. Lep pozdrav vsem. Zahvaljujem se seveda zdravniški zbornici, da nam omogoča tako kot vsako leto, da imamo tiskovno konferenco ob dnevu, svetovnem dnevu Alzheimerjeve bolezni, ki je jutri. No, moram seveda omeniti, da letos praznuje spominčica 25-letnico obstoja. Ustanovil je takrat dr. Aleš Kogoj, tako kot so se v tistem času ustanavljale podobne organizacije po svetu in po Evropi, ker so seveda zdravniki ob bolnikih ugotovili, da potrebuje pomoč in podporo svojci. Pri tej bolezni so svojci izpostavljeni res hudim stiskam in težavam in je zelo pomembno zato, da jih v mesecu septembru tudi podpremo in spominčica organizira septembra čim več aktivnosti. To je tudi priporočilo Alzheimer International, ki je dal pobudo pred 11 leti, da postane september svetovni mesec Alzheimerjeve bolezni. No, moto vsako leto je, ima september en moto, letos je moto letošnjega septembra. Stopimo skupaj, spregovorimo na glas o demenciji, spoznajmo demenco. Namreč v demence se še vedno drži zelo velika stigma, ozaveščanja je še vedno premalo, kar pomeni, da prepozno prepoznamo prve znake, zato ves čas in v septembra še bolj govorimo o tem, kakšni so prvi znaki. Prav je, da vsi v Sloveniji vemo, prepoznamo prve znake, s tem tudi zmanjšujemo stigmo in predvsem s tem, če prepoznavamo prve znake, tudi take osebe, ki imajo te znake, peljemo čim prej k zdravniku. Ker samo vsak četrti bolnik ima diagnozo in lansko leto je bil moto septembra diagnoza. Prav zaradi tega, da bi te bolnike čim prej pripeljali k zdravniku. Ker pomembno je, da dobijo diagnozo, zato da sam človek izboli za to demenco, za demenco zlasti, če je mlajši, pa seveda tudi ostali, in svojci, da dobijo takoj po diagnozi čim več podpore in informacij in izobraževanja. Zato spominčica vsemi svojimi aktivnosti, ki jih imamo veliko in jih tudi povečujemo vsako leto, ozaveščamo in poskušamo biti čim večjo pomoč in podporo svojcem. Tudi da omenim, da smo v času COVID-a, ko nismo mogli se v živo srečevati, smo večino naših aktivnosti izvajali preko Zooma oziroma online in lahko rečem, da so se marsikatere te aktivnosti zelo dobro prijele, kot je izobraževanje, delavnice, tako da bomo s temi stvarmi tudi nadaljevali. Seveda nič pa ne more nadoknaditi to, kar se dogaja v živo. No, glavne skratka, september je mesec, v katerem skušamo čim več pozornosti, zato da bi se problematika na področju demence tudi urejala in reševala. Kaj smo v zadnjem letu zelo intenzivno delali? Namreč Slovenija je ena od redkih držav v Evropski uniji, ki trenutno nima strategije. Imeli smo jo pa eni med prvimi. Sprejeta je bila 2016 za obdobje do 2020. Spominčica je bila pobudnik za pripravo strategije, no in v zadnjem letu smo intenzivno pripravljali novo strategijo za naslednje obdobje do 2030. Nažalost, ni bila potrjena in sprejeta, tako da mi tukaj vsi pri tej mizi smo pravzaprav tudi članice skupine za pripravo strategije. Zdaj slišimo informacije, da bo strategija za obvladovanje demence za naslednje obdobje vseeno sprejeta in šla v proceduro. Tako da zelo delamo in lobiramo, da bi se to zgodilo, ker je zelo pomembno, da strategijo skratka imamo. No, od stvari, na katerem smo v spominčici zelo, zelo aktivni in lahko rečem tudi uspešni, so demenci prijazne točke. Prvo smo zdaj imamo prvo obletnico, malo da rečem 5 let od prve demenci prijazne točke pri varuhinji človekovih pravic vlasti Nussdorfer. V letošnjem letu smo jih odprli še mnoge nove. V ponedeljek so postali demenci prijazne točke vsi zdravstveni domovi v Ljubljani, kar je zelo pomembno, ker so zdravstveni domovi prva točka, kamor se pravzaprav svojci in bolnik obrnejo. In je zelo pomembno, da ravno tam prepoznajo in da si tudi zdravniki vzamejo čas,
da se s temi bolniki ukvarjajo. Vemo, da je družinski, to bo Tatjana Cvetko več povedala, vemo, da je velik problem tudi za družinske zdravnike, ker nimajo dovolj časa za te bolnike, ker demenco se težko prepozna, sploh pa diagnostika ni tako enostavna. No, zato je zelo pomembno, da se nam zdravstveni domovi pridružujejo in da dajo tam lahko čim več pomoči in podpore svojcem in jih napotijo na spominčico ali pa na spletno stran Facebook, kjer je zelo veliko informacij. Demenca je taka bolezen, kjer ti informacije o poteku bolezni, o predvidenih, nepredvidenih težavah res veliko pomagajo. No, naj omenim, da je nažalost po 20 letih še vedno ni prišlo na tržišče novo zdravilo, čeprav upi so, znanstveniki po celem svetu zelo delajo na tem, da bi prišlo, dobili čim prej novo zdravilo, ki bi bolezen tudi zdravilo. No, kar se tiče demenci prijaznih točk, zdravniška zbornica je bila ena od druga, tako rekoč, ki je postala demenci prijazna točka, tako da je zelo pomembno, da se nam pridružuje najrazličnejše organizacije. Konec tega meseca bomo imeli v Sloveniji 400 demenci prijaznih točk. Jutri imamo otvoritev, se nam pridružuje Lidl, trgovine so tudi zelo pomembne, skratka, ker osebe v prvi fazi demence hodijo veliko po trgovinah in kupujejo marsikar, kar je potrebno in nepotrebno. Skratka, te točke so zelo pomembne, da vsi prepoznamo te bolnike in da jim pomagamo. Zlasti, če se kdaj izgubi, zatava, da lahko reagiramo. Skratka, vsi skupaj lahko pri tej bolezni tudi kaj naredimo za koga, ki to pomoč potrebuje. No, seveda v okolju, lokalnem okolju lahko vsi nekaj s tem prispevamo, seveda potrebujemo pa na koncu vseeno sistemsko ureditev, ker družina sama brez pomoči družbe tega bremena ne zmore. Tako da tudi ves čas se zelo trudimo in prizadevamo tudi mi na spominčici, da bi Slovenija počasi oziroma ne počasi, da bi dobila zakon o dolgotrajni oskrbi, ki ga zelo potrebujemo. Namreč 90% bolnikov z demenco živi pravzaprav doma. No, in ti imajo najmanjšo podporo, zato je pomembno, da bi zakon bil sprejet seveda v taki obliki, da bi bil koristen zlasti za osebe z demenco, ki potrebujejo malo drugačen pristop. Po svetu marsikje imajo posebne skupine oskrbovalcev, ki hodijo na dom. Ti oskrbovalci pa morajo imeti dovolj izobrazbe, poznati bolezen in pa seveda zelo pomembno, da pride več ali manj en in isti oskrbovalec na dom. No, tako da odpiranje teh točk tudi lahko omeni, da seveda to delamo s pomočjo in podporo Ministrstva za zdravje in to je celovita oskrba v domačem okolju. Tako da imamo podporo tudi ministrstva in skratka prizadevamo si ves čas, da bi bili čim večjo pomoč in podporo svojcem, ki seveda živijo v zelo hudih stiskah in težavah. In naredili smo, da lahko rečem, marsikje premik in napredek, ampak najšibkejše je pa ravno to pomoč na domu in to nas tudi ljudje ves čas tudi kličejo in prosijo, da pride nekdo k njim domov, da lahko grejo v trgovino ali k zdravniku. No, tako da jaz bi s tem končala in bi predala besedo še našim kolegam iz skupine. Najlepša hvala, gospa Zlovec. Naj povem, zdravniška zbornica res je, da je demenca prijazna točka že od leta 2019 in to je zelo koristen program, ker smo se vsi zaposleni izobrazili o težavah, kako prepoznati demenco in kam usmeriti take osebe. Zdaj pa nadaljujemo s tem, kar je že gospa Lukič izpostavila, to se pravi, diagnostika je zelo pomembna in o tem bo spregovorila docentka doktorica Milica Gregorič-Kramberger. Je specialistka neurologije in vodi ambulanto za kognitivne motnje na nevrološki kliniki. Tako da lepo prosim, kaj je z diagnostiko, kako smo napredovali in kako pomembna je potem postdiagnostična obravnava? Lepo pozdravljeni. Hvala, da ste prišli in tudi hvala, da smo mi lahko ponovno prišli po letu dni v tem mesecu, ko
veliko povemo o tej težki bolezni možganov, ki pravimo Alzheimerjeva bolezen. In ker je to bolezen, ki lahko že 20 let preden človek dejansko kaže znake, ki jih prepoznamo kot demenco, se dogaja v možganih, zato je to seveda neka dolga zgodba za posameznika in v zadnjih letih, odkar imamo veliko raznih diagnostičnih metod, tudi vemo, da lahko v zgodnejših obdobjih, ko temu še ne rečemo demence, ugotavljamo, da je ta bolezen v možganih prisotna. In tudi tisti, seveda je izjemno breme in največje breme za družbo, za posameznika, za družino je faza verjetno zmerno napredovale demence. Mogoče se to breme malenkost spremeni po značilnostih, ko je zelo napredovala faza, ampak ko je nekje v sredini, ta demenca je najtežja za vse, si predstavljam. Ampak tista obdobja, ko ima človek blage težave, ko je bolezen nedvomno moč dokazati s pomočjo preiskav in s pomočjo težav, ki jih oseba opisuje, pa se zdi, da je ključno, ker je velikokrat lahko neprepoznano, velikokrat je pravzaprav zanikano, velikokrat ljudje ne gredo iskati pomoči ali pridejo na mesto, kjer bi naj dobili pomoč ali na svet za svojo težavo, pa jih tisti, morda zdravnik ali kdo drug, odpravi, da te težave pravzaprav še verjetno nič ne pomenijo. In sedaj v sodobnem času tudi vemo, da je tisto obdobje, preden se resnično govorimo o demenci ali pa govorimo o blagih oblikah demence, je tisto, kjer verjetno bomo z napredkom medicine lahko največ spremenili in upam, da bomo dejansko lahko. In v zadnjem obdobju je mnogo govora o dejavnikih, ki pravzaprav so tisti dejavniki tveganja, ki so tisti, ki vodijo z večjo verjetnostjo, da bo oseba razvila demenco, potem, ko doseže neko kritično starost, na primer tipično po 65. letu starosti. In študije kažejo, da je pravzaprav 40% teh dejavnikov vseh različnih tistih, na katere bi lahko z načinom življenja, tekom življenja vsak od nas skušal vplivati, da bi se pravzaprav ta bolezen, če tudi nam je namenjena, kasneje razvila. Se pravi, to je nekaj, kar vpliva na odločanje in to je nekaj, kar vpliva tudi na raziskovanje in pristop v neki sodobni obravnavi osebe z Alzheimerjevo boleznijo. Ko pa ta bolezen preide v fazo demence, pa seveda pridejo veliko bolj v ospredje težave vedenske, težave, ki so odvisne, ki povzročajo to, da oseba potrebuje pomoč drugega in s tem pravzaprav se spremeni dinamika in v družini in v ožjem in širšem okolju. In s tem seveda je vedno več obiskov lahko pri zdravniku ali pa so na žalost obiskov ni in se oskrba zdravstvene lahko pomembno poslabša. Ne? Si predstavljate verjetno, da zdravnik težko po telefonu, če se pogovarja s tretjo osebo, dejansko ve, kako je s tistim, ki je tam doma. A ne? Velikokrat, naprimer iz COVID časov, aktivnih tistih časov, se spomnim, da so osebe oziroma svojci bili presenečeni nad tem, da jih pokličemo po telefonu, vprašamo, kako so, ali pa so zavrnili pregled v ambulanti, češ, da je to mogoče preveč tvegano za njihovega najbližjega z demenco. Torej, imamo mnogo orodij, kjer s pomočjo katerih lahko bolj zgodaj ugotovimo, ali gre za to bolezen, Alzheimerjevo bolezen, ki je najpogostejša med tistimi, ki povzročajo demenco. Lahko pa seveda s pomočjo njih tudi ugotovimo, da ne gre za to in lahko osebi zelo pomembno informacijo damo, ki mu tudi olajša to breme.
in celotno razmišljanje o njegovi prihodnosti se lahko na tak način spremeni. V tej smeri potekajo tudi ne vem, neke sveže raziskave ali pa raziskave, ki jih financira Evropska komisija na zelo individualiziran in zgodni pristop so usmerjene raziskave, ki jih financira Evropska komisija. In tudi v Sloveniji sodelujemo v eni od takih raziskav, ki je prav personaliziranemu pristopu v zgodni fazi, ko so ljudje še niso dementni, namenjena. In tudi novi razpisi, ki so sedaj aktualni, so ponovno namenjeni prav iskanju tega, da bi se individualiziran pristop, se pravi tak, kjer se upoštevajo posameznikove osebne značilnosti, njegovi dejavniki tveganja, njegove pridružene bolezni, njegovo lokalno okolje, ne, da bi se to upoštevalo in bi se glede na njega kot takega, na njega kot posameznika potem obravnava prilagodila. To je nekaj, kar zveni zelo lepo, kar zveni tako, da pravzaprav lahko izboljša kvaliteto posameznika, življenja posameznika, kvaliteto njegove družine, okolja. Je pa seveda nekaj, kar zahteva izjemno veliko sredstev, kar zahteva zelo dobro organizacijo, kar pa zahteva tudi izjemno dobro sodelovanje. Sodelovanje med strokami, ki jih mi tukaj zastopamo danes, sodelovanje družbe, lokalnega okolja z vsemi možnostmi, ki jih lokalno okolje ponuja. In absolutno je pa osnova za to, kar je gospa Štefanija že povedala, da pravzaprav najvišji organi, tisti, ki odločajo o tem, kako na primer zdravstvena ali in socialna in druga oskrba za določeno stanje poteka, da na nek način dovoljenje oziroma nedovoljenje, da imamo nek akcijski načrt, ki izhaja iz neke dolgoročno zastavljene strategije, kateri lahko sledimo, ne glede na to, ali se mogoče v vsake 2-3 leta spremeni tista odgovorna oseba, ki nekje tam sedi in odloča. Se pravi, ključno za dobro diagnostiko je seveda, da sledimo aktualnim trendom, da se tudi Slovenija priključuje na evropske razpise, da v diagnostiki uporabljamo metode, ki jih imamo in jih imamo, da imamo možnost, da to delamo, se pravi, da imamo prostore, da imamo kader in da postavimo pravo diagnozo in svetujemo bolniku in svojcu najbolj optimalno. Potem pa ti bolniki in svojci morajo vedeti v naslednjih letih, ko se spreminjajo težave, kdo so tisti, kamor lahko tudi gredo po nasvet in pomoč, in tisti, ki nudimo to pomoč, moramo biti usklajeni in moramo med seboj sodelovati. In zato, kot rečeno, že mnogokrat potrebujemo dolgoročen, natančen načrt, ki mu bi bilo zelo dobro slediti, ne glede na kakšne viharje, ki pridejo vsake toliko v našo družbo in spreminjajo mogoče neke osnovne ideje. Mogoče bi samo še to omenila, kar je verjetno zelo prav, da omenim. Skupaj se Spominčico imamo en projekt, ki ga financira Ministrstvo za zdravje, imenuje se Celovita obravnava demence v lokalnih okoljih, kar je gospa Štefanija že omenila. In ta projekt pravzaprav zelo lepo zaokroža to, kar sem jaz povedala. Se pravi, ideja je, da v tistih okoljih v Sloveniji, ki imajo bolj kritičen indeks prebivalca, v smislu, da imajo več starejših prebivalcev in seveda zaradi tega so bolj ogroženi zato, da bo imeli več oseb z demenco, da v tistih okoljih nekaterih skušamo ljudi ozavestiti,
torej izobraževati o tem stanju tudi ne samo prebivalstvo, pač pa tudi zdravstvene delavce in druge, ki se s tem ukvarjajo in potem tudi pravzaprav na nek način v nekaj, v mogoče enem ali dveh okoljih se posebej posvetiti tem dejavnikom in kot pilotni projekt izvesti v Sloveniji eno spremljanje Slovencev, ene skupine Slovencev, ki bi morda skušala živeti zdrav življenjski slog z namenom, da morda lahko v nekem kratkem obdobju vidimo ene učinke tega. To nekaj, to ni inovacija slovenska, to je nekaj, kar v skandinavskih državah poteka in kar se izkazuje za uspešno. Hvala, to sem želela povedati. Najlepša hvala tudi doktorici Kramberger. Omenila je sodelovanje med strokami, zato je prav, da zdaj gremo še na področje duševnega zdravja. Z nami je asistentka doktorica Polonovus Predlog. Je vodja psihiatričnega oddelka na Univerzitetni psihiatrični kliniki. Tako da prosim pa vas o tem, kako pomembno je skrbeti za duševno zdravje, posebej pri dementnih pacijentih oziroma bolnikih. Hvala lepa, vse lepo pozdravljam, hvala za besedo in seveda za povabilo. Zdaj, glede na to, kot je omenila dr. Kramberger, da usmerjenih zdravil, ki bi res na izvor bolezni demence delovala, še nimamo na voljo vsaj v dovolj bližnji prihodnosti ne za ljudi, a ne, je res pomembno, da čim več moči usmerimo tako v preventivo in v postdiagnostično podporo. In študije o preventivi, ki so pokazale, kot je bilo danes že omenjeno, da kar 40% demence lahko preprečimo, so res 12 ključnih dejavnikov izpostavile in jaz iz svojega vidika moram pomembnost tudi skrbi za psihično počutje in duševno zdravje opisati. Namreč depresija je bila prepoznana kot eden ključnih dejavnikov tveganja tudi za razvoj demence, tako Alzheimerjevega tipa, ki je te najpogostejše demence kot nekaterih drugih oblik. In pomembno je zato, da poskrbimo za dobro psihično počutje, da se kolikor se da seveda izogibamo stresu tekom življenja. In tukaj je preventivna aktivnost v smislu skrbi za psihično počutje in strategije, predvsem kako se stresom spoprijemamo tekom življenja. To je zelo pomembno pri preventivi tako depresije, kot na koncu demence in nekaterih seveda tudi ostalih bolezni. In to bi lahko bilo vključeno že v programe izobraževanja in bi nam zagotovo koristilo tekom življenja. Seveda je tukaj še pomembna skrb za zadosten spanec pa tako dalje. Ampak preprečevanje stresa in depresije, ko o tem govorimo, moramo ne pozabiti tudi na svojce, ker vemo, da tudi v 50% lahko kažejo simptome depresije. Pri demenci se je pa izkazalo, da zlasti tisti ljudje, ki imajo ponavljajoče se depresivne motne, v tem starejšem življenjskem obdobju, se pravi v srednja leta pa po 60. letu, ti so najbolj pod največjim tveganjem za to, da bodo razvili lahko demenco. Seveda ne vsi, ampak kar dvakrat večjim tveganjem, pa dvakrat večje tveganje pa po raziskavah to predstavlja. Zdaj, z napredkom sodobne medicine vemo, da človek po tem, ko ima diagnozo že postavljeno 20 let, lahko živi, a ne, in pomembno je, da kvalitetno živi in da mi vse stopne te bolezni, ko napredujejo, obravnavamo. Tako kot je bilo rečeno, ne, idealno bi bilo, da ima vsak človek individualen načrt obravnave in pomoči in tudi zdravljenja, ne, in da obravnavamo pridružene simptome, ko se pojavijo. Od teh kognitivnih pa do psihičnih pa do telesnih. Ne. In zdaj, če nek specialist, morda zdravnik, spremlja takega človeka po diagnozi, to je seveda lahko nevrolog, psihiater ali pa en od družinskih osebnih zdravnikov, ki se na to področje spozna, bi bilo zelo dobro, da bi imel na voljo tudi potem strokovnjake različnih služb, ki jih po potrebi vključuje. Ne. To si seveda mi v kliničnih settingih lahko privoščimo. Je pa v Sloveniji izrazito neenakomerno porazdeljena pokritost takih služb in pomoči. In to je tisto, o čemer smo tudi pri pripravi strategije mi ves čas govorili. Ne. Zelo neenakomerno so storitve seveda porazdeljene in jaz upam, da bo strategija uredila tudi to, da bomo ta del lahko bolje pokrili.
Seveda imamo pa v Sloveniji še nekatera ključna, zelo podhranjena področja, kot je naprimer paliativna obravnava napredovalih faz demence in tako dalje. Tako da pri nas na kliniki morda še nekaj podatkov, mi sprejemamo seveda starostnike, vsaj enoto za gerontopsihiatrijo, starostnike, ki imajo različne duševne motne, ampak od teh je 60-70% takšnih, ki imajo demenco in vsaj polovica teh še vedno beležimo, nima pravzaprav diagnoze, še več pa je takih, ki nima nobenega načrta postdiagnostične obravnave ali pa podpore, ne? In to potem urejamo. In ključno je, da jih lahko kam usmerimo, ne, pa da imajo nek načrt, kje bojo živeli, pa na kakšen način bodo potem nadaljevali življenje naprej. A ne. In še bolj zaskrbljujoče pa je, in to se mi zdi vedno znova vredno omeniti, da še vedno izrazito v slabi kondiciji sprejemamo starostnike, še vedno dobimo dehidrirane, podhranjene, a ne, zapuščene, kjer pravzaprav osnovne storitve odpadejo, a ne? Ker se neredko zgodi, da komu odpovejo tudi prehrano na dom, ker morda ne zmore toliko sodelovati, da bi, zakaj neka gospa, na primer, pušča hrano pred vrati, a ne? Da je pravzaprav nihče v okolju, vsaj od sosedov, sploh v mestnih okoljih, a ne prepozna, da gre morda pri njej za demenco. In veliko je teh vrst zanemarjanja, ki jih ugotovimo, še vedno preveč. In to vse skupaj je povezano tudi s stigmo, a ne, ker mnogo ljudi z demenco je pravzaprav dvojni stigmi podvrženo. V slovenskem okolju je starizma in te stigme težav zelo veliko in ta dvojna diskriminacija gotovo ne koristi. In le, če bomo mi vsi skupaj dovolj empatični, kot družba, bomo lahko res nekaj naredili, da bomo pomagali tako ljudem z demenco, kot seveda njihovim svojcem. Hvala lepa. Najlepša hvala, doktorici Prelog. In zdaj poglejmo še na področje družinske medicine. Z nami je tudi magistra Tatjana Cvetko iz zdravstvenega doma Koper, sicer pa je tudi predsednica Društva za pomoč pri demenci Primorske spominčice. Kakšna pa je vloga družinskega zdravnika? Družinski zdravnik je verjetno gotovo tisti prvi, ki pogosto lahko zazna te težave. Ja, bolniki najprej pridejo k družinskemu zdravniku. Ne? Se pravi, mi smo prva linija, ne, se pravi mesto prvega kontakta in pravzaprav skrbimo za bolnike z demenco od prvih znakov, od prvih težav pa potem do konca življenja, kjerkoli pa živijo, ali v domačem okolju ali pa v domu starejših so vezani na družinsko medicino. Dejansko glede na naraščanje demence v družbi je, da demenca vstopa danes skoraj vsako širšo slovensko družino. Skoraj vsaka družina se v nekem širšem področju srečuje s težavami z demenco, z skrbjo, z varovanjem, z diagnostiko. Ne? Tako da v bistvu tudi v ambulantah družinske medicine je teh bolnikov vedno več. Prihajajo bolniki v ambulanto, prihajajo z zelo različnimi težavami, se pravi s simptomi demence, kot so motnje spomina, motnje govora, spanja, z depresijo, z bolečinskimi sindromi, vznemirjeni so, mogoče imajo neke posledice nekih konfliktov, ki so se zgodili, zato ker so imeli napačno presojo, so imeli, niso plačevali računov, mogoče so bili kaj sodno preganjeni, kakšen konflikt na recimo napačno pri vožnji z avtomobilom so bili kaznovani ali karkoli povzročali nesreče. Se pravi, vzroki, da prihajajo k nam, so zelo različni in tudi prihajajo z nam, mi pa moramo kot zdravniki seveda vse te zgodbe povezati v eno zgodbo in da dobimo eno sliko demence. Pogosto je to težko in tudi ne zmoremo takoj. Niti doma težko prepoznavajo bolezen, pa tudi v ambulantah rabimo nekaj časa. Seveda potem pa, ko prepoznamo bolezen, jo usmerimo v diagnostični postopek, kar seveda tudi ni takoj, ni hitro, nekaj časa traja, ampak zelo pomembno je, da to prepoznamo in da usmerimo in da ga tudi speljemo. In seveda, da nekako se začnemo pogovarjati o skrbi bolnika z demenco. Vedno rabimo nekoga zraven, ni samo bolnik, rabimo še svojca in če nimajo svojca, potem rabimo pravzaprav v skupnosti poiskati tiste službe, ki bodo poskrbele
da bo bolnik mogoče še en čas lahko živel doma ali pa ne zmore več in je potem potreba poskrbeti za njega drugače, da bo lahko primerno živel. Zdaj, demenca je pravzaprav tako raznolika in če hočemo, da ostajajo bolniki doma, bomo mogli razmišljati tudi bolj sistematično o timskem pristopu v ambulanti. Obravnava demence rabi veliko časa, ne, če se eno angino lahko na hitro pogledamo, tudi pritisk lahko še kar hitro zmerimo, pa pravzaprav pogovor o demenci potrebuje več časa in temu bomo mogli nameniti tudi pri vsakdanjem delu družinskega zdravnika več časa in tudi več sodelavcev. Se pravi, če bomo hoteli obravnavati bolnika in tudi njegovo družino tako celostno in celovito, kajti nikdar nimamo samo bolnika z demenco, vedno imamo tudi njegovo družino zraven. V tej družini se marsikaj spremeni, ko vanje vstopi demenca. Zdaj, pri družinski medicini se mi zdi, da je zelo pomembno, da ta nova spoznanja o bolezni spreminjajo vlogo družinske medicine. Če smo do zdaj prepoznavali pa spremljali in nekako gasili požare, pa pravzaprav s temi novimi dejavniki tveganja, ki nam jih kažejo raziskave, v bistvu poudarjajo vlogo družinske medicine predvsem v skrbi in v preprečevanju demence. Če ta spoznanja govorijo, da 40% demence lahko preprečimo, je to zelo pomemben podatek in se pravi, bomo mogli pri v družinski medicini razmišljati ne samo zato, da podaljšamo življenje, ne zato, samo zato, da neke ukrepe delamo zato, da izboljšamo kakovost življenja, ampak tudi, da preprečimo demenco. In to so pravzaprav nekateri skrb za nekatere dejavnike tveganja imamo že mi lepo vpletene v sistematične obravnave, preventivne obravnave bolnikov, kot je ne vem, urejenost kroničnih bolezni, se pravi za sladkorno bolezen, za krvni tlak, za motnje ritma, ne. Zelo pomembno je zdravo življenjsko okolje, se pravi dovolj telesne aktivnosti, vsakodnevna telesna aktivnost, zdrava prehrana, vse to imamo pravzaprav že v nekih programih, ne, bomo pa morali vključiti bolj aktivno še nekatere nove dejavnike, ki so se izkazali, predvsem bi poudarila okvaro sluha. Okvara sluha je zelo pomemben dejavnik tveganja, vpliva na razvoj demence, pa mogoče smo jo do zdaj bolj prepuščali specialistom. Bolniki so sami poiskali to pomoč preko specialistov. Zdaj bomo pa mogli verjetno to vplesti tudi v naše vsakdanje delo. Se pravi, če ne slišiš dobro, slabše komuniciraš, manj imaš socialnih stikov, manj se lahko vključuješ v družbo in to so ti socialni stiki, ki so tudi zelo pomembni za potem preprečevanje demence. Se pravi, okvara sluha, kajenje se je izkazalo za zelo pomemben dejavnik tudi pri razvoju demence, kar recimo prej nismo vedeli, tudi klimatske spremembe oziroma onesnažen zrak očitno je povezan s tem, ne samo kaj dihamo in kaj pride v naše možgane, ampak da se mogoče pri onesnaženem okolju tudi manj gibljemo, slabše gibljemo in tako naprej. Verjetno so tu različni dejavniki tveganja in temu bomo mogli pri preprečevanju pravzaprav preventivnem delu in skrb za zdravo življenje bomo s tem skrbeli tudi za preprečevanje demence in zmanjšali s temi dejavniki tudi tveganje za demenco. Čudežnega zdravila, tako kot so rekle kolegice pred mano, žal ni, da bi vzeli v roke, pojedli in bi bilo vse dobro. Se pravi, se bomo pri demenci mogli še vedno obračati na tisto osnovno, na odnose v družini, na podporo svojcem, da bojo zmogli to skrbo, da bojo znali, da jih bomo naučili. Mogli se bomo pravzaprav promovirati in tudi sodelovati pri koordinirani oskrbi na terenu, se pravi različnih služb, socialne službe, nevladne organizacije, patronažne službe, ne, in seveda vključevati tudi sodelavce drugih strok v naše delo. In predvsem seveda bi poudarila, da je zelo pomembno razvijanje možnosti v družbi, da
družine in bolniki takrat, ko rabijo, poiščejo in dobijo tudi pomoč, ki jo potrebujejo. Pa čeprav je to samo mogoče, da nekdo poklepeta s svojim svojcem, ki je cel dan doma, dokler je doma, da mogoče ne dobijo samo kosila v lončku skuhanega, ampak da dobijo mogoče za eno uro še osebo, ki bi z njimi malce poklepetala, ali je dobro skuhano ali ni, kaj so včasih skuhali in kaj nameravajo. Se pravi, ti socialni kontakti, te možnosti, da se družijo v skupnosti, da nekdo pride od teh servisnih dejavnosti, se mi zdi, da tle bomo mogli še veliko narediti, da če želimo, da bojo ti bolniki v resnici ostajali doma, v domačem okolju. Ne? To bo potem tisto, kar bomo pravzaprav imeli, ne, da se moramo nekak z našim razmišljanjem o razvijanju oskrbe preseliti v njihove domove, tudi s tem, da organiziramo ustrezne aktivnosti in ustrezne servisne službe v lokalni skupnosti na dosegu njihove noge. Ne, se pravi, da so blizu, da lahko gre mogoče v bližnji dom v knjižnico, da lahko gre, ne vem, na fizioterapijo v domove upokojencev, ko so recimo zdaj so razmerno blizu, pa bi se mogoče že nekak sprijaznili s temi okoljem, pa ne gre. Se pravi, tle se mi zdi, da moramo narediti še kar en velik korak glede oskrbe v domačem okolju. Najlepša hvala tudi magistri Tatjani Cvetko. Zdaj pa vas vabim, da zastavite vprašanja, ki vas še morda zanimajo in jih še nismo odgovorili. Ja, morda jaz, pardon, še preden postavite kakšno vprašanje, da ne pozabim, jutri je svetovni dan Alzheimerjeve bolezni. Seveda v Sloveniji tako spominčica kot vsi ostali organiziramo čim veliko sprehodov, veliko domov za starejše se nam pridruži, dom Fužine, Šiška in Bežigrad v Ljubljani in tudi po celi Sloveniji. No, obeležujemo 10. obletnico sprehodov za spomin v Sloveniji, prav tako letos obeležujemo 10. obletnico prvega Alzheimer kafeja in tudi članstva v Evropski skupini bolnikov za demenco. Skratka, letos imamo veliko obletnic, no in tako vabljeni na sprehod za spomin, ki se bo začel ob 10. uri pred Narodno galerijo Slovenije, ki je tudi demenci prijazna točka, tako da širimo svoje aktivnosti, dejavnosti tudi v muzeje in kulturne ustanove. No, pri od demenci prijaznih točkah sem morda pozabila posebej poudariti, da vedno pred otvoritvijo imamo izobraževanje. Izobraževanja so zelo pomembna in seveda zelo pomembne so potem vse te aktivnosti v lokalnem okolju in nadgradnja demenci prijaznih točk je, da bomo vse te službe in aktivnosti v točkah in v lokalnem okolju povezali, da bomo prišli čim bližje k osebam z demenco in njihovim svojcem, da bodo seveda ostali lahko čim dlje doma, ker največ jih živi, kot smo rekli, doma. In pomembna je komunikacija, morda smo premalo poudarili, zelo pomembno, da vsi vemo, da je treba biti z njimi prijazen, potrpežljiv, da se ne smemo z njimi kregati, da jih ne smemo v nič siliti in da se moramo skratka mi približati njim in ne oni nam. To je zelo pomembno, da poleg prepoznavanja znakov tudi vsi vemo, kako se z njimi, kadar se srečaš doma ali kje v bližini, v družbi ali v lokalnem okolju, da znaš z njimi komunicirati. To je zelo pomembna stvar. In tudi vidimo, da je potrebno izobraževanja še povečati, kajti recimo, da omenim, bolnišnice so še taka točka, kjer bomo morali veliko narediti, ker osebe z demenco velikokrat pride v bolnico zaradi drugih problemov in morda dostikrat ne znajo z njimi komunicirati, ker ni časa. Zato smo razmišljali, da bi v Sloveniji počasi tudi osebe z demenco imele ali kartonček, ali posebno oznako. Na Škotskem recimo, ko prideš v bolnišnico, osebe z demenco imajo diskretno označeno spominčico ali en znak, tako da osebje ve, kako z njimi delati. Ker problem je, ko pride v novo okolje, da ne komunicirajo, ne znajo povedati, niti da so lačni, niti ženi, niti da jih kaj boli. Zato je zelo pomembno, da takrat, ko pridejo v novo okolje, da vsi tam, ki so zaposleni, se jim prilagodijo in potem je to komunikacija in zdravljenje mnogo, mnogo lažje.
Skratka, še veliko korakov je, ki jih je potrebno narediti. Naredili smo vseeno, lahko rečem, kar velike premike, ne samo v Sloveniji, ampak po svetu. Je pa seveda še veliko, veliko dela, ki je pred nami, da bi izboljšali kvaliteto življenja bolnikov z demenco in njihovim svojcev in da bi naredili demenci prijazno okolje. Najlepša hvala, so zdaj še kakšna vprašanja. Lahko sem jaz, da se navežem na tele točke. Imate tudi že kakšne odzive? Se recimo že prepoznajo kakšne ljudi z, na teh demenci prijazni točkah? A to mislite, kako to? Recimo, kaj se že javljajo? Yes. Ja, seveda. Seveda to zelo, zelo že deluje. Prve demenci prijazne točke so potem postali praktično vsi domovi starejših po Sloveniji in imajo vse naše informacije, spominčice, tako da svojci hodijo tja na pogovore, vejo, da so tam dobrodošli. No, recimo, pošta je tudi, pošta. Policija že od začetka, lekarne recimo so odigrale v času COVID-a zelo pomembno vlogo, ker je bilo veliko krat težko iti k zdravniku, so ljudje šli v lekarno in na vratih, kjer vidijo tri spominčice, vejo, da tam lahko marsikaj vprašajo in dobijo veliko informacij in podpore. Pri nas so glavni naši odjemalci svojci, ne? Ker osebe velik problem je, da osebe z demenco v začetni fazi pravzaprav ne opazimo. In zato je vsa stroka svetovna, da govorimo o demenci, da bi vsi prepoznali v začetni fazi in jim pomagali. No, v času COVID-a lahko omenim, da se je opazilo, da je teh oseb z demenco v zgodni fazi pravzaprav zelo veliko, ker niso razumeli novih pravil, niso si umivali rok, niso se držali razdalje, hodili so v trgovine ob vsakem času. No, tako da zdaj se nam pridružuje tudi Lidl, jutri bomo odprli demenci prijazno točko, od 63 trgovin se pridružuje naši mreži, ker v trgovini je tudi zelo veliko problemov, na katere sploh ne pomisliš in je pomembno, da trgovci prepoznajo te ljudi in pomagajo, ker oni pridejo v trgovino, včasih kaj vzamejo, ker ne znajo več delati z denarjem, seveda nikoli ne kradejo, ker tega ne znajo, ampak dajo pomotoma v torbico ali v žep ali kaj pojejo, se tam sprehodijo ali kupujejo, ne vem, 3 litre svežega mleka vsak dan. Skratka, zelo pomembno je, da trgovci prepoznajo in pomislijo in ko jih tudi prepoznajo, da tudi na pravi način reagirajo. Ne? Da če je človek dal, da rečem, žemljo v žep, da ne skočijo in ga prijavijo policiji, ampak da pristopijo prijazno in vidijo, da pravzaprav je človek, ima demenco in skratka, da mu pomagajo. Zelo pomembno je, da znajo trgovci pristopiti. In trgovci, ko smo se z njimi pogovarjali, so sami povedali, da imajo ogromno težav in problemov in niso niti vedeli zaradi česa in kako. Tako da zato je pomembno, da tudi... Tako da te točke apsolutno delujejo in mi bomo njihovo delovanje še povečali in povezali in nadgradili. Pa mogoče, če delim še našo izkušnjo na zdravniški zbornici, ker smo zaposleni izobraženi v tem, če bi recimo kdo prišel pa išče neke stvari oziroma ne ve, kaj išče ni zdravnik in tako, bi zdaj vredno lažje znali prepoznati to osebo, ji pristopiti, ne jo kar odsloviti. Da se to je verjetno, ne? To se pravi, da znamo pristopiti, da vemo, da vprašamo. Mislim, da takega primera sicer še nismo imeli pri nas na zbornici, ampak ker zaposleni zdaj to poznamo, bi zagotovo pristopili drugače, kot sicer bili bi bolj pozorni in v tem je morda naš. Mislim, da že mi napišemo o tem, imamo že precej drugačen pogled, recimo, ne? Ne rečeš kar kogo. Ker še vedno je tisto, da je pa čudno, pijan, mogoče recimo, ne, to je ta... Predsodki so še vedno veliki in stigma in zato to podarjamo. No, policija je že od začetka, izobraževanje bilo za policijo. Ena od naših brošurc je tudi izgubila se gospa Marija, prav zato, da policaji, da tako rečem po domače, da vejo, kako reagirati, ko najdejo kakšno osebo polnoči ali ob 3 ponoči, ko se v copatih po snegu sprehaja, takih dogodkov je polno. Da vejo, kako reagira, da so do njih prijazni, ne da reče, kje imate osebno, kje nima pri sebi. Ne? Tako da te točke delujejo in seveda so pomembne in potrebne in vidimo, da je to absolutno koristno. Moram pa prav pohvaliti, kako velik odziv je v slovenski družbi, da se tako veliko najrazličnejših
organizaciji pridružuje naši mreži demenci prijaznih točk. Tako da je pri nas še občutek za solidarnost in da pomagamo drug drugemu. Kaj ti največ lahko naredimo na tej prvi fazi doma v domačem okolju? Jaz bi še nekaj povedala, ker se sicer ne nanaša na demenci prijazne točke direktno, ampak eno zanimivost bi še delila z vami, ki smo jo letos od prejšnjega leta uspeli narediti. In sicer pregledali smo podatke obravnave na nevrološki kliniki v naši ambulanti za motnje spomina in smo želeli to obravnavo pretvoriti v stroške. In kaj se je zgodilo? Verjetno si lahko predstavljate, da se bodo v katerikoli družbi se stvari spremenijo potem, ko se ocenijo stroški, ko se predvidijo novi stroški in ko se naredi načrt, na primer tak, kot bi bilo zaželjeno, da bi bila neka usklajena obravnava, ne, seveda ima za tem tudi neke stroške. No, in smo mi pogledali podatke za čas, ki je sicer že precej oddaljen in sicer za leto 2015. Takrat smo na nevrološki kliniki obravnavali v naši ambulanti za motnje spomina 750 bolnikov. In smo jih diagnostično obravnavali in smo naredili različne preiskave. In vse te preiskave imajo seveda svojo vrednost. In kaj smo se med tem naučili? Naučili smo se, da v Sloveniji na žalost za nevrološko obravnavo ali pa tudi za kakšno drugo obravnavo. Obravnava demence kot taka ni svoja storitev. In če primerjamo, če se mi specialisti nevrologi pogovarjamo z nekom, ki ga na primer boli glava, torej ki ima glavobol, to je tudi zelo pogosto stanje, zaradi česar pride v nevrološko ambulanto, ali pa z nekom, ki ima demenco, sem jaz prepričana, da veste, da potrebujemo za tistega, ki ima demenco, mnogo več časa, mnogo več potrpežljivosti, mnogo več orodij jih uporabimo, potrebujemo še informacijo od svojca, ne, potrebujemo veliko, veliko, popolnoma drugačno obravnavo. No, in ena od stvari, ki je prva in zelo pomembna, da torej ta storitev kot taka sploh formalno ne obstaja. Zato jo seveda ni bilo možno uvrstiti med dejanske stroške. Potem naslednja stvar, ki je tudi potrebna pozornosti, je to, da diagnoze, ki jih imamo, zato da mi ne vemo, koliko je v Sloveniji resnično dementnih oseb, torej oseb z demenco, ker veliko jih nima diagnoze, tisti, ki pa imajo diagnoze in se jim število diagnoz dejansko sledi, na primer na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje, so tisti, ki so v sistemu hospitalnih diagnoz. Se pravi, večina bolnikov, ki pa pride v ambulanto zaradi teh težav, pa pride v ambulanto, ne v bolnico, kar je zelo dobro, ker ljudje z demenco je bolje, da so obravnavali ambulantno, ne pa bolnišnično. Se pravi, to je tudi ena od velikih, velikih spoznanj in zelo podrobno smo to spoznali, kako velik problem in kako neverodostojni so obstoječi podatki, ki jih imamo, na primer o pogostnosti v državi. No, in iz tega, kar smo na teh bolnikih naredili in kako smo jih opredelili in kako smo jih ocenili, je bila naša ocena, da so ti stroški, ki zajemajo diagnostiko, pravzaprav zelo, zelo majhni. Če bi preračunali, da imamo, na primer, v Sloveniji smo vzeli podatek 34 tisoč oseb z demenco, smo ocenili, da bi bila diagnostična obravnava taka povprečna, bi stala 7 milijonov evrov. Medtem ko dementna oseba z demenco, se upravičujem, pa potrebuje seveda vse ostalo, o čemer danes govorimo, pomoč na domu, ki je lahko formalizirana, lahko je pa neformalizirana. In tista neformalizirana, ki ima stranske učinke na zdravju skrbnikov, na obremenjenosti skrbnikov, na njihovem času, to sploh ni ovrednoteno, tega se ne zavedamo, koliko to družbo stane. No, ampak
ta ocena pa, za razliko od tistih prejšnjih 7 milijonov, bi bilo na letni ravni 265 milijonov evrov za naše okolje. Zato sem vam želela deliti z vami, se pravi zavedanje, da je to veliki problem, da je to pomemben problem in da mora imeti svoje mesto v zdravstvenem, socialnem in ostalih vidikih naše družbe, je zelo, zelo ključno. Hvala. Ja. Ja, tukaj jaz še da dodam, kar smo tudi pozabili povedati, je, da je demenca najdražja bolezen na svetu, ker dolgo traja, formalni, neformalni stroški to nanesejo zelo velike vsote, veliki zneski in zato, in ker tudi dolgo ni zdravila, so se v to področje reševanja demence vključili tudi politiki in Alzheimer Evropa in International so predlagale in je tudi bilo sprejeto, da postane demenca prioriteta javnega zdravstva, sociale, preventive in raziskav, ker tukaj absolutno potrebujemo politično podporo in sodelovanje, ker demenca je bolezen, ki zelo, zelo obremenjuje vsako državo. Najlepša hvala. Še kakšno vprašanje? Ne. Jaz bi dodala mogoče vseeno še, ko govorimo o stroških, da mogoče vseeno ne znamo pametno preceniti, kaj nam dela stroške in s čim bi jih pa lahko zmanjšali in preprečili oziroma izboljšali kakovost bivanja. Jaz v družinski medicini zelo pogrešam sodelavce na terenu, ti bolniki, ki imajo demenco, pa mogoče tudi ostali starejši, ne, so težje pokretni. Niti samo inicijativno ne bodo šli k zdravniku in tudi, če grejo k zdravniku, rabi nekdo pustiti službo, da ga pripelje ravno takrat, je razpoložen, ni razpoložen, obravnava traja toliko časa. Običajno potem se ti obiski kar razrečijo in mi bolnika ne vidimo, zdravniki ne gremo toliko na dom, da bi to lahko spremljali. In koliko bi se dobrega z malo stroška naredilo za te družine, veste, da bi mogoče imeli možnost, mi kot zdravniki družinske medicine, tako kot napišemo fizioterapijo na delovni nalog in to fizioterapevtsko storitev bolnik mora opraviti pri fizioterapevtu. Nimamo pa recimo fizioterapevta na domu, da bi fizioterapevt šel, razgibal mogoče človeka, hodil en teden ali pa dvakrat po en teden, s tem bi svojce naučil enih osnovnih zadev, bi bilo ne samo dobro za bolnika samega, ampak tudi svojce bi naučil, kako ravnati, kaj spodbujati, enako za delovnega terapevta. To so pravzaprav zelo majhni stroški z enormnimi učinki, ker če bi ti bolniki potem dlje časa hodili, ne bi se ulegli, ne bi ostali v postelji, ne bi imeli drugih spremljajočih bolezni, ležečih bolnikov. Mislim, da tle v bistvu ne gledamo pametno s cost-benefit ogledalom. Ne? Tle mislim, da bi bilo nujno razširiti to timsko obravnavo in predvsem te terenske službe, ne, ker tudi, če bi nekdo, ki si ne upa iti več sam ven, pa če bi nekdo prišel, pa ga samo peljal ven za urco, dve urci, da gre na sprehod, pa bi malce poklepetal z njim, bi to bilo za ohranjanje neke vitalnosti, ki se potem seveda pokaže tudi na drugih področjih. Ne? To ni samo, da nekdo se sprehodi. Veste, če se bo sprehodil zunaj, se bo sprehodil tudi do svojega WC-ja, bo bolj okreten, ne bo padel, ne bo imel poškodbe, ne bo imel bolnišnične obravnave. Mislim, tako je treba gledati. Ne? Se pravi, majhen vložek v to v bistvu servisno dejavnost na terenu bi verjetno potem pokazala se kot zelo velik prihranek na drugih področjih. Ne? Pa žal nimamo še prave tipke v tem sistemu, da bi pritisnili, da bi kdo sledil našim razmišljanjem, prošnjam, željam in tudi to ni naša prošnja in želja. To so potrebe ljudi, za katere skrbimo in mislim, da bi končno morali začeti razmišljati o tem, kaj oni rabijo in da jim damo res tisto, kar oni rabijo, ne kar mi mislimo, da je dobro razvijati in programe delati po naših planih, ne pa po potrebah bolnikov.
Ja, obiski na domu bi bili več kot nujni in tudi lahko rečem, da so te stvari tudi nekako vnešene v strategijo, da delamo na tem, da bi jih tudi realizirali. Vemo, da so velike potrebe. Še eno misel hotla v bistvu zaključiti z enakim, da če bi nam uspelo to, da kar v bistvu mi vsi skupaj zdaj govorimo, je to, da je zelo neenakomerna pokritost in da ta multidisciplinarnost obravnave je bolj na nivoju angažiranosti enega dobrega družinskega zdravnika ali pa terciarnih klinik, da je pa naša naloga v strategiji to, da bi res pregledali in bi bilo verjetno stroškovno najbolj učinkovito to, če bi zagotovili, da bi imeli vsi ljudje eno tako koordinirano možnost obravnave ali pa da bi bila ta dostopnost po Sloveniji čim boljša. Najlepša hvala. So še vprašanja. Sicer bomo s to mislijo dobrega sodelovanja zaključili današnjo novinarsko konferenco in vas res vabim do teh dnev, pa tudi sicer čim več pišete o tem, čim več obveščate in ozaveščate družine, osebe, da niso sami in da pomoč je na voljo in da se obrnejo po te pomoč. Ja, mi se tudi zahvaljujemo, kajti mediji lahko naredite veliko na tem, da je bolezen prepoznana, da se zmanjša stigma. Jutri tudi bo objavljeno poročilo Svetovne Alzheimer organizacije. Vsako leto objavijo letno poročilo, tako da si ga pogledajte. In tudi 12 teh risk factors so tudi objavljeni in v vseh evropskih jezikih, tudi v slovenščini. So taki lepi posteri z mislijo, na kaj bodimo pozorni, kateri so faktori, na katere moramo biti posebej pozorni, da morda demenco zamaknemo za nekaj let. Prav. Najlepša hvala vsem sogovornicam in vam želim uspešen dan še naprej. Hvala vsem gostitelju in vsem novinarjem.